tradicija vrsto let, ko ljudje prihajajo ne samo z naše občine, ampak tudi širše iz Slovenske Goriz, prihajajo na Zaver. In res dve leti je bilo to zelo okrneno, letos pa je ponovno tisti pravi Zaver, kot smo ga navajeni. Tukaj vidimo veliko domače ponudbe, tudi vinogradniki, vinarji in tisti pač naši krajani, ki ponujajo domače pridelke in izdelke, tako da tisti, ki pridejo iz različnih smeri Semkaj na Zaver, se lahko odžejajo in tudi lačni ne grejo iz Zaverja.